Nemški duhovnik Martin Luther zahteva, da se rimokatoliško cerkev reformira oziroma spremeni, saj ni prav, da ljudem v zameno za denar podeljuje odpuščanje grehov, torej odpustke. Trdi tudi, da bi morala cerkev prevesti Biblijo iz latinščine v ljudske jezike, tako da bi jo lahko razumeli tudi navadni ljudje. Če bi Martin Luther živel danes, bi svoje trditve ali teze najbrž objavil kar na svojem profilu na Facebooku. Ker pa se to dogaja 31. oktobra 1517, Luther list s 95 trditvami pribije kar na vrata cerkve v nemškem mestu Wittenberg. S tem sproži gibanje, ki zahteva spremembe ali reforme, zato se imenuje reformacija. Ljudje, ki spremembe zahtevajo, pa so protestanti. Protestant pa je bil tudi Primož Trubar, ki je napisal prvo slovensko knjigo. Podrobno pod lupo, kako je knjiga nastala. Evropa v 16. stoletju. Duhovnik Primož Trubar, tako kot drugi protestanti, meni: Slovenci morajo brati Biblijo v svojem jeziku. A slovenski jezik takrat uradno še ne obstaja, saj ni zapisan v nobeni knjigi. Zato se Trubar domisli, da bo prvo slovensko knjigo napisal sam, toda znajde se pred težavo. Slovenci govorimo toliko različnih narečij, le v katerem naj zapišem prvo knjigo. Pomisli, da bo knjigo lahko prebralo največ ljudi, če jo bo napisal v preprostem narečju, zato izbere osrednje slovensko narečje. Knjigo izda leta 1550 in ji da naslov Katekizem. Vanjo zapiše tudi nagovor: vsem Slovencom gnado, mir, milost, in s tem prvič v zgodovini v knjigo zapiše besedo Slovenci. V knjigi so pesmi, pridige in verske resnice. Ker pa takrat večina Slovencev ne zna brati in pisati, napiše še abecednik, priročnik za učenje branja in pisanja. V tistem času so verske knjige strogo pregledovali, preden so jih natisnili. Trubar se je bal, da knjig ne bi mogel izdati, zato se ni podpisal s pravim imenom, ampak s psevdonimom Filopatridus Illyricus, kar v latinščini pomeni rodoljub ilirski. Torej, Primož Trubar je leta 1550 napisal in natisnil prvo slovensko knjigo Katekizem in tako postavil temelje slovenskemu knjižnemu jeziku.